Pozdravljeni in dobrodošli. Predno vam predstavim sam laboratorij, bi morda povedal kakšno besedo o računalništvu in informatiki. Računalništvo in informatika je zelo srečna znanost. Diplomanti tega področja so zvežbani iz dveh velikih področij, iz področja znanosti, science, in iz področja inženiringa, engineering v angleščini. Ta dvojnost se odraža tudi v delu našega laboratorija. Namreč vse naše rešitve in vse naše delo je vedno nekje na tem spektru med znanostjo in inženirstvom. Poleg tega je tej dvojnosti treba dodati še tretji moment, ki akademskosti daje praktično udejanjenje, to je sodelovanje z gospodarstvom. Naše delo je tako v resnici med temi tremi točkami. V gospodarstvu najdemo motiv, zanimiv problem, ga rešimo znanstveno, implementiramo inženirsko in ga vrnemo kot rešitev nazaj v gospodarstvo. In sedaj k laboratoriju. V laboratoriju se ukvarjamo predvsem z inženirstvom algoritmov. Inženirstvom algoritmov za potrebe tako imenovane informacijsko-komunikacijske tehnologije. Dobro, velike besede, kaj pa te besede pomenijo? To pomeni z drugimi besedami to, da ko zagledate neko napravico dan danes, če hočete tudi večjo napravo kot avto, se morate zavedati tega, da je v tem avtomobilu neskončno veliko neke programske opreme, nekih računalnikov. No, in s tem se pravzaprav pri nas tudi ukvarjamo. Naši projekti tako slonijo od vgrajenih sistemov, kot so recimo prav v avtomobilih, do sistemov, ki se uporabljajo v računalniških komunikacijah, v telekomunikacijah in tudi širše v naši družbi. V teh sistemih se postavlja osnovno vprašanje, kako hitro in učinkovito rešiti konkretni problem, in tega se lotimo v našem laboratoriju. Naš prehod skozi laboratorij zaključujemo na resničnih problemih, na resničnih projektih, ki se jih rešujemo, s katerimi se ukvarjamo v našem laboratoriju. Te projekti, te problemi izvirajo iz sveta tako računalništva in informatike ali informacijsko-komunikacijskih tehnologij, če hočete temu reči, kot tudi povsem drugih strojniških problemi iz sveta strojništva, iz sveta nadgradnje sistemov oziroma uporabe računalnikov v drugih sistemih. Konkretno, sprašujemo se, kako zoptimizirati algoritme za delovanje računalniških omrežij, interneta. Zakaj lahko slikice tako hitro letijo na naš brskalnik, kako to narediti, da bo to šlo še hitreje. Kako dobiti storitve, ki jih imamo danes na, tako rekoč, na svojem dlančniku, kako jih pripeljati še več storitev in še bolj uporabnih našim uporabnikom. Vidite, to so zelo praktični problemi, ki pa zahtevajo reševanje hudo zahtevnih znanstvenih problemov, zato da se lahko rešitve tudi učinkovite in praktično uporabne v vsakdanjem svetu. Dobrodošli in še enkrat povabljeni.